No, danes smo že bili v družbi štirinožnih prijateljev in dokazali smo, da so lahko ljubki in prijazni, pa tudi uporabni, saj lahko rešijo življenja. Zdaj pa bomo pokazali še eno njihovo plat, in sicer bolj športno. No, Anja Čuček je že v pripravljenosti, skozi Matinci bo igrala frizbi. Anja, kako ti gre? Ja, živjo, Nataša. Kot sem obljubila, sem sedaj v družbi kosmatincev. Tamle v zadnji boste videli, so prave strakovnjakinje v frizbiju. Z menoj pa je Jean McAllister, lahko bi rekla slovenska protagonistka frizbija. Pozdravljeni. Dobar dan, dobro jutro. Povejte mi, odkot izvira sploh ta šport? Lahko šport rečemo frizbiju? Seveda lahko rečemo šport, ja. Šport, zabava, ja. Iz Amerike. Po mojem. Začela je, mislim, da je leta 75, čist slučajno, ko je en pes laufal na nogometno igrišče in začel loviti frizbi. No, in zdaj se je razvila cela disciplina, ne, pa prav vrhunski šport se je razširjeno po celom svetu, tudi po Evropi in zdaj tudi v Sloveniji. Ali kaj? Vidim, da je vaša psička zelo, zelo zainteresirana, obe pravzaprav. To pomeni, da ti res zelo uživajo. Vi imate tudi različne seminarje na to temo, a ne? Lajda. Ja, moje psi so zdaj kar jezni pa ljubosumni, ker bi radi igrali. In je zelo težko gledati druge, kako gledajo. Kako pa sploh naučimo psa, da ulovi frizbi in ti ga prinese nazaj? Kot vidimo tamle zadaj, jim to kar zelo, zelo dobro uspeva. Ja, no, to je tako kot žoga ali palica ali stor, ne. Nekateri psi to kar sami lovijo pa prinesejo nazaj. Odvisno od psa, ne. Če pa ne dela takoj, kot ti želi, imaš določene tehnike, da ga navadiš na to. Aha. In vi na seminarji poučujete pravzaprav svoje znanje, predajate brezplačno. Kako pa izgledajo taki seminarji? Ma, to sem zdaj dvakrat imela v Sloveniji, ker sem sama hodila na dva seminarja v tujini, ki zaenkrat ni tukaj, tudi na dve tekmi sem bila. In probam v eno dnevo posredovati to, kar sem sama odnesla od tega seminarja. No, dobro, jaz sem bila na petdnevnem seminarju, no moreš v eno dnevo, imam pa začetniški, pa potem nadaljevalni, pa zdaj bo tudi tečaj v ajdovščini, če bo zanimanja. Ne? Zdaj ponujemo to v kinološkem društvu ajdovščine. Ali, no, če so psice vsaj približno, oziroma vsi psi takole nadušeni kot vaši, pa povejmo še samo, a je to odvisno od pasme ali lahko vsak pas? Ma ne, lahko v bistvu vsak pas, ne, tudi mešanci. Je odvisno od karakterja psa, ne, če pas ne uživa, potem nima smisla siliti. Ampak če uživa, pa je zelo zabavno, pa tudi dobro za kondicijo, za mišljenje, tako da vsekakor priporočam. Aha, ampak so tudi tekmovanja v tem športu? Ja, so tudi tekmovanja. V bistvu freestyle, ne, to, kar približno delate zdaj Buffy in Veni, različne skoki, pa figurce, pa različne mete, ne. No growling and no fighting, no. Ja, kot vidite, je treba pse to znati umiriti. To je samo zaradi vznemirjanja, ker sta tako obedve navdučeni nad frizbijem. Kaj ne da, Jean? Oprostite. Tako sta bile ljubosumni. Ja, ljubosumnje imamo ogromno. Pa verjamoš ali ne, čeprav ta mala je bolj glasna, je ta velika tista, ki ponavadi začne. Aha. Zato, ker je bila ona prva v hiši in bi rada ostala kar edinka. Tako da, boljše, da sta... In zdaj so posebej znervirani, ker jim je zelo težko to gledati, ne da bi sodelovali. Ja. No, potem pa najbolje, da vas pustimo, da gresta tudi ve se zabavati s frizbi. Nataša, kot si videla, je to veliko vznemirjanje, ne? In psice zares obvladajo. Manja, zgleda pa kar zabavno se tole.